Občina Tržič se je pridružila pobudi občine Škofja Loka in naša pobuda in želja gre v smer, da se del dobička iz naslova tržne dejavnosti Gorenjskih lekarn vrne v proračun ne občin ustanoviteljic Gorenjskih lekarn. Torej, za lansko leto so Gorenjske lekarne ustvarile približno 570 tisoč evrov presežka iz naslova tržne dejavnosti. Del, približno 50% se povrne že sedaj v investicije, 50% pa se povrne v plače zaposlenih. In seveda pobuda občine Tržič je, da se del teh sredstev seveda povrne v proračun ne ustanoviteljic, nikakor seveda ne vsa sredstva, ampak zgolj zaradi neke korektnosti do občin ustanoviteljic se nam zdi, da bi morali uveljaviti to prakso. No, na samem občinskem svetu je bila tudi direktorica Gorenjskih lekarn, magistra Romana Rakovec, ki je poudarila, da je zdravstveni dom Tržič potreben tudi energetske sanacije in da se bodo ta sredstva, ki so višek, vračala nazaj, ko se bo ta energetska sanacija začela. Seveda to pobudo podpiramo, tudi v preteklosti smo z gorenjskimi lekarnami že izvedli nekaj skupnih revitalizacijskih posegov okolice zdravstvenega doma oziroma okolice tržiške lekarne in seveda upamo, da bomo tudi v bodoče tako sodelovali. No, na dnevnem redu pa tudi BPT Tržič prodaja zemljišča. Kako daleč je občinski svet danes to točko? Občinski svet občine Tržič je predlog podprl, torej občina Tržič bo lastniško vstopila v kompleks z namenom, da vzpostavi noter tisto javno infrastrukturo, torej vodovod, kanalizacija, javno cesto in tako naprej, parkovno površino, peško-kolesarsko stezo, torej tisto javno infrastrukturo, ki jo vsak tak objekt nujno potrebuje, če želimo zagotoviti njegovo privlačnost za investitorje, in če želimo opraviti neko revitalizacijo objekta in pa celotnega kompleksa, kar je dejansko prioriteta občine Tržič, ker dejansko kompleks BPT leži na samem vhodu v mestno jedro, daje videz precejšnje neurejenosti in k temu želimo proaktivno pristopiti.